jesenico 35 ter 4 igravci Olimpije. Rebolj ter Kovačević, Pari, Razingar, Terlikar poizkušajo za jeseničane. Intranovo Murić, Petri Lajman ter Kužnik pri Olimpiji. Razingar proti Pareju. Pas Petri Lajman že pri kanadskemu napadalcu. Jesenic, Sabahudin Kovačević, 1-0. Kakšen strel Sabahudina Kovačevića. Jeseničani so povedni v 14. minuti z 1-0. Sedmi zadetek za drugega najučinkovitejšega branilca jeseničanov. Njegov tretji powerplay gol v tej sezoni in pa veselje jeseniških navijačev. Podaja, tukaj smo videli fenomenalno podajo Tomaža Razingar, je skota, odlično se je na vrhu postavil Sabahudin Kovačević, niti ni bilo še postavljena formacija, kot bi morala biti. Sedaj vendarle ploščica, prija Remi, strelja Reme in do hramba, vendarle da na koncu zadete. Ralf Intranovo je najprej po izkusu, na to je bil pred vrati Tomaž Vnuk. Olimpija je prišla do izenačenja v drugi minuti te druge tretjine. Sijajno formo, videli ste, z nasmeškom je pospremil svoj zadetek in izenačen je v Tivoliju. Gabr Glavič je prvič klonil, poglejmo si sedaj to akcijo. Najprej Intranovo, na to pa je Tomaž Vnuk ploščico spravil v mrežo. A preveč sam je bil center Olimčič. Podaja Polončiča proti Hafnerju, strelim 2-1. Zadetek v tej sezoni, jeseničani so v 17. minuti druge tretjine, tako ponovno v vodstvu 3 goli. Tomaž Vnuk te Aleš Kranc brez prekrška jeseniškega branilca, Brendan Reba in Marcel Rodman sta se vključili v ta dvoboj, Jarema poizkuša, strelja Reme in gol. 2-2, Brendan Jarema, samostojna akcija Kanačana. Ljubljanskih navijačev, dobro minuto pred koncem druge tretjine, izid je znova izenačen 2-2. No, tukaj, če pogledamo, sta bila kar dva naša igralca, sta bila tukaj man to man, pa vendarle sta hotela, mislili so, da bo prišel. Eniku, kateri bi lahko zadel prazen za gol. Tukaj ni imel nobene možnosti. Rezultat je 3-2 in Črnov. To velik, zadnja minuta tretje tretjine teče. Marcel Rodman je ukradel ploščico. To bi se daj znalo biti dovaru gol! 3-3! Marcel Rodman! Pravi kapetan! Koliko je še ostalo do konca? 44 sekund! Tekma je znova na začetku. Derbiju tedaj pod Mežaklo. No, škoda, da ni posledaj, kako je tok Enik naredil grandiozno napako. Tako, taki igralec, to v slovna šola ne smije take napake narediti.